Spoštovani knjižničarji, skrbniki skladov, lepo pozdravljeni. Jaz se vam lepo zahvaljujem, da ste se odzvali našemu vabilu. Predstavili vam bomo danes knjižne in učbeniške novosti založbe Mladinska knjiga. Nekje 45 minut se bomo družili in danes smo z vami glavna urednica založbe Mladinska knjiga in Cankarjeve založbe, doktor Alenka Kepic-Mohar, vodja uredništva učbenikov Valentina Praprotnik in jaz, Monika Jagodič-Gobec, vodja službe za izobraževalne vsebine. Tako, jaz vas vabim, da mogoče tekom predstavitve že lahko kar v Q&A postavite kakšno vprašanje. Bomo skušali odgovoriti tekom webinarja, če ne, pa potem v zahvalnem mailu, ki ga boste prejeli nekje do konca tedna. Tako, jaz bi zdaj se kar preletela naše učbeniške novosti Mladinske knjige, in sicer letos zaključujemo vertikalo Geografija 8 in 9, samostojne delovne zvezke. Nadaljujemo zelo uspešno sprejeto, zelo v redu sprejeto vertikalo Tehnika in tehnologija 7. Začeli bomo tudi s prenovo beril v osnovni šoli, in sicer 6. razredom. Zgodovinski atlas je ena zelo pomembna letošnja novost, ki vam jo bo predstavila potem Valentina Praprotnik, in pa seveda pri vseh gradivih nudimo interaktivno podporo. E-šola.mk je naš portal, kjer imajo učitelji, knjižničarji, imate en kup nekih obvestil in seveda tudi interaktivna gradiva. Zdaj pa jaz kar prešla na komplete Nande, to se pravi na prvo triletje. Vi veste, da se je letos konec februarja sklepom ministra povišala vrednost točke za nakupe v učbeniške sklade. In tako imate možnost v resnici za prvošolčke porabiti sredstva v višini 36 evrov in v 2. in 3. razredu v višini 48 evrov. Zdaj, mi smo se res kar zelo potrudili, in pripravili komplete v tej višini sredstev, ki jih imate pač na voljo, z bralno knjižico. Bralne knjižice so namreč zelo, zelo dobro sprejete in saj veste, zdaj v duhu zadnjih raziskav bralne pismenosti seveda vsi si prizadevamo delovati na področju bralne pismenosti in bralna knjižica Juheže berem je kot nalašč za učence prvega triletja in seveda je super, če imajo svojo lastno bralno knjižico. Tako smo pripravili za 1. razred 2 kompleta, še vedno ostajajo za 1. razred kompleti v kovčku. In sicer ta osnovni komplet je cena 33 evrov, je pač komplet samostojnih delovnih zvezkov s prilogami in seveda z kodo e-šola.mk. Potem pa je 2. komplet, ki smo ga celo pocenili letos, zato da poskušamo res čim več otrokom omogočiti, da imajo svojo bralno knjižico Juheže berem. Moj Nanda 1 z bralno knjižico, tu pa cena 36 evrov. Tako da jaz bi prosila sem tu pač pri sestavljanju seznamov, da ste pozorni tudi na kode, eno so osnovni kompleti, eno so pa kompleti z bralno knjižico. Podobno je potem v 2. in 3. razredu, s tem, da je razlika ta, da v 2. in 3. razredu gradiva niso več v kovčku, ampak boste prejeli folirana gradiva. Cena pa spet, osnovni komplet je 43 evrov, komplet z bralno knjižico pa je 48 evrov. In podobno za 3. razred. To je, kar se tiče, mogoče še omenim, kar se tiče pripomočkov, tabelne igre in seveda kodo za Učim se, bojo vse prejeli tudi v teh foliranih kompletih za 2. in 3. razred. Kar se tiče ostalih pripomočkov, pa dobijo vse učitelji bodisi ali jim bomo prinesli ali pa poslali, tako da vsi pripomočki ostanejo enaki. To je glavna novost pri naših kompletih za prvo triletje, sicer ti kompleti, ki so še Učim se, ostaja vse enako. Prejeli ste tudi
mislim, da tudi v tem tednu, pa že prej, povezavo do cenikov in tam lahko vidite in ste pozorni pač na te kode, učim se in nade. To je, kar se tiče prvega triletja. Zdaj bi pa mogoče na naslednjo novost, kjer zaključujemo vertikalo, geografijo, 6 in 7 samostojne delovne zvezke smo že izdali lani, 8 je tudi že zunaj in vsak hip bo tudi 9. Tu pa prosim za pozornost, gre za druge izdaje. In starih je sicer še nekaj na zalogi, ampak bojo na voljo samo do odprodaje zalog. To mi tudi zelo lepo obveščamo naše uporabnike in osebno in po mailih in v resnici mislim, da ne bi smelo biti tu nobenih težav, da so vsi s tem seznanjeni. Mogoče samo pozornost na kodo, v bistvu gre za geografijo, samostojne delovne zvezke, druga izdaja. Potem naslednja novost, ki je tudi zelo pomembna, lani smo začeli z tehniko in tehnologijo 6. Tu sodelujemo z Tehnika je zakon, to učitelji tehnike in tehnologije zelo dobro poznajo, ker v resnici gradivo omogoča izbiro izdelave izdelkov, to je zelo taka posebnost teh gradiv, tehnika je zakon. In glede na odzive učiteljev smo se odločili, da prodajamo letos posebej samostojni delovni zvezek 6, samostojni delovni zvezek 7 in učitelji imajo pa potem možnost sami naročati prek Tehnika je zakon, v bistvu izbor materialov za izdelavo izdelkov, in sicer po posebni ceni 8 € na učenca. To je vključeno poštnino in izvodom za učitelja. Skratka, to je nekako potem odnos med šolo in Tehnika je zakon. Tehnika in tehnologija 6 in 7 sta pa pač normalno v prodaji po ceni 14,90, 6 in 7. 7 je že išla, tako da to je ena taka pomembna novost pri tehniki in tehnologiji. Potem smo pa že pri učbeniških gradivih. Tu bi pa jaz kar predala besedo vodji uredništva Valentini Praprotnik, ki bo tudi malo bolj vsebinsko dala vsebinski poudarek, kaj je pomembno, zakaj to ne more manjkati v vaših knjižnicah, in pa napovedala bo že tudi nekaj novosti, ki vas čakajo nekje tam poleti do septembra. Valentina, ti kar predajam besedo. Hvala, Monika. Upam, da se slišimo dobro. Lep pozdrav še v mojem imenu in v imenu uredništva učbenikov. Jaz vam bom predstavila tako imenovan obučbeniški program. To so gradiva, ki so namenjena predvsem učenju doma, ponavljanju učne snovi oziroma motivaciji mladih za branje, za raziskovanje in podobno. V mesecu marcu smo izdali zgodovinski atlas, za katerega lahko rečem, da je trenutno najbolj sodoben zgodovinski atlas na našem tržišču. Ponuja celovit pregled zgodovine s pomočjo zemljevidov in bogatega slikovnega gradiva. In sicer je namenjen tako osnovnošolcem kot tudi srednješolcem, ker pa je vsebina pravzaprav tako bogata, tako bogat pregled zgodovine, je pravzaprav primeren tudi za širšo javnost in za vse, ki jih zanima proučevanje zgodovine. Atlas bo odličen pripomoček učencem pri razumevanju zgodovinskih dogodkov, saj pokriva pravzaprav vsa obdobja, od prazgodovine do sodobnih migracij. In skozi to nas popelje več kot 200 zemljevidov, ki so, zato da bi bili lažje berljivi in bolj razumljivi, opremljeni tudi s kratkimi besedili. Ta besedila podajajo neke dodatne informacije, ki kažejo na posamezna mesta v zemljevidih oziroma na neke označene dogodke. Poleg tako opremljenih zemljevidov pa vsaka tema, se pravi vsak zgodovinski dogodek oziroma neko dogajanje, ki ga atlas obravnava, vsebuje tudi kratke opise posameznih obdobij, tako da je dogajanje v nekem zgodovinskem obdobju oziroma neka tema bralcem še bolj pojasnjena. Pod zemljevidi so tudi opisi dogodkov, ki so se zgodili pred tem dogodkom in kaj je sledilo, in tako v bistvu lažje tudi razumevajo to neko vzročno, posledično zgodovinsko povezanost med posameznimi dogodki.
Dodani so tudi razni didaktični namigi, ki bralca spodbujajo k dodatnemu raziskovanju, ga opozarjajo na natančnejše branje zemljevida, na primerjave, ki so pomembne. Potem vsi dogodki so umeščeni tudi s časovnimi trakovi, kar je odlično pripomore tudi k ustvarjanju neke časovne predstave, za katero vemo, da je mladim, ko se samo učijo zgodovino skozi vsa leta, pravzaprav si zelo težko ustvarijo to časovno predstavo, kako umestiti, neko obdobje, neko vplivanje v času zgodovine. Pa še posebej vsebujejo tudi vse strani rubriko Vpliv na današnji svet. S to rubriko smo posebej želeli tudi bralca opozoriti na to, da je svet, v katerem danes živimo, pravzaprav sestavljanka mnogih obdobij človeštva in da pravzaprav se vse povezuje in nadgrajuje. Tako da mislim, da bodo uporabniki tega atlasa res dobili celovit, dober pregled zgodovinskega dogajanja in tudi ta atlas jim bo res olajšal razumevanje. Pa še ena posebnost je, knjižna izdaja je opremljena s kodo in s to kodo dostopamo do interaktivne verzije zgodovinskega atlasa. Ta pa ponuja še dodatno gradivo, in sicer zemljevidi, ki so animirani in jih bralci lahko raziskujejo tudi s pomočjo animacij, potem interaktivni zemljevidi in obilica videoposnetkov, ki še dodatno pojasnjujejo zgodovinske teme in dogajanje. Tako da pravzaprav bojo uporabniki še lažje razumevali zgodovinski prostor, kar je tudi pravzaprav pomembno pri učenju zgodovine. Tako da mogoče tule dodam še eno stvar. Če bi to gradivo jemali v sklade oziroma bi ga imeli v knjižnici, kot pač izvode za izposojo, ni ovira, s temi kodami pravzaprav lahko na začetku naredite več uporabniških imen in gesel na našem portalu e-šola.mk, kjer se nahaja interaktivni zgodovinski atlas. In tako se ta uporabniška imena in gesla zapišejo, naredi se seznam in potem lahko tudi naslednji uporabnik, vsak, ki pravzaprav vzame tiskano različico v roke, lahko s tem uporabniškim imenom in geslom tudi dostopa do interaktivne verzije. Če bi rabili kakršnokoli pomoč, pa seveda smo vam na voljo, naša promocija, in z veseljem vam bomo tudi pomagali ta uporabniška imena ustvariti na portalih. Tako, zdaj pa grem naprej na malo mlajše bralce. V mesecu marcu je izšla ena zelo luštna slikanica z ugankami za najmlajše, primerna za otroke od 3. do 7. leta. Vsebuje 22 ugank, ki bodo otroka nagovorile s svojo hudomušnostjo, igrivostjo in tudi z duhovitimi ilustracijami. Avtorica Slavica Remškar, ki je bila tudi dolga leta urednica Cicibana in Cicidoja na naši založbi, je pripravila besedilo teh ugank. In sicer je izhajala nekako iz južnoslovanskega slovstva, uganke je zgradila na enotnem vzorcu, ki gradi na nekih primerjavah s lastnostmi nekega predmeta ali pa bitja, ampak ta predmet oziroma bitje ni tisto, kar mi iščemo kot rešitev uganke. Mogoče še najlažje ponazorim, če preberem eno uganko. Hitro leta, ptiček ni. Siva dlaka, miška ni. Spi na stropu, pajek ni. Kdo je to, kaj se ti zdi? Vse uganke so v knjigi postavljene na desni strani in potem rešitev se pa skriva na naslednji levi strani knjige, in ko obrnemo knjigo, nas na naslednji strani pozdravijo 3 netopirčki. Seveda rešitev uganke je netopir in zraven pri slikah so dodani še razni pripisi, ali gre tukaj za besede, recimo, da ima netopir siv kožušček, da leta ponoči in lovi, čez dan pa spi z glavo navzdol, tako da se otroci zraven poleg reševanja naučijo tudi kakšno novo besedo ali pa kakšen nov podatek v povezavi s tem bitjem ali predmetom, ki je rešitev uganke. Zdaj, ta knjigica lahko spodbuja prve te bralne podvige v osnovni šoli ali pa je tudi namenjena skupnemu branju staršev in otrok. Otroci bojo zelo hitro pogruntali ta vzorec, ker vse uganke pravzaprav so zgrajene na tem enotnem vzorcu primerjav in to jih spodbuja tudi k lastni jezikovni ustvarjalnosti po branju.
Tako, zdaj bi pa šli naprej na naslednji naslov, to so pa Nandetove zgodbe. V lanskem letu smo začeli zbirko Nandetove zgodbe, v kateri izhajajo knjige, ki obravnavajo različne vsakdanje tematike, s katerimi se srečujejo naši osnovnošolci, predvsem učenci prve triade, ker je tudi njim namenjena. V glavni vlogi v zgodbah nastopa papagaj Nande, ki ga otroci tudi poznajo iz naših učbeniških gradiv. Nande je tak prijazen, radoveden papagaj, vedno pripravljen za kakšno akcijo pomagati in v teh zgodbah hodi v pravo človeško šolo. In tam skupaj s prijatelji in sošolci rešuje različne vsakdanje situacije, ki so otrokom, ki te knjigce berejo, poznane iz vsakdanjega šolskega življenja. Vse to se jim pravzaprav dogaja na poti odraščanja. V lanskem letu smo izdali 2 naslova, in sicer otroci so spoznavali, da je pomembno, da znamo postaviti meje, pa tudi, da kako se soočiti s strahom. V letošnjem letu pa dodajamo še 2 naslova, in sicer na temo vztrajnosti in potrpežljivosti, to je knjigica Hočem takoj zdaj. V njej bodo otroci spoznali, da vsake stvari ne moremo takoj dobiti vedno v življenju in da je včasih potrebno na poti do cilja vztrajati in da je dobro, da se tega naučimo. To je kar aktualna tematika, no, za današnje dni, bi rekla. V drugi knjigi Jaz sem jaz bodo pa spoznali, da smo vsi ljudje različni in da je pomembno, da spoštujemo in upoštevamo te različnosti med ljudmi. Da ni nič narobe, če imamo mogoče kakšne lastnosti, ki na splošno niso dobro sprejete med ljudmi, oziroma nimamo takih spretnosti, ki veljajo kot nekaj pomembnega, ne, da znamo super risati, da smo najboljši nogometaši. Imamo pa zato kakšne druge lastnosti oziroma druga znanja in spretnosti, ki nas delajo prav posebne. In da tako, kot je pomembno, da sprejmemo druge, je prav, da se naučimo sprejemati tudi sami sebe. Tako bi rekla, da te zgodbe obravnavajo takšne teme, ki so tudi pomembne za zdrav čustven razvoj otrok in da so tako knjigice primerne za skupno branje doma, v razredu, za pogovor ob branju in po branju. Mislim, da spodbujajo tudi mlade k branju, da imajo takšne teme, da bodo mladi radi posegali po njih in tudi samostojno brali. Zdaj pa gremo naprej na našo zbirko Brihtna glavca. To je zbirka, ki smo jo zasnovali že vrsto let nazaj in z njo pokrivamo vsa predmetna področja. Je zelo uspešna zbirka, zelo dobro sprejeta, je namenjena utrjevanju in ponavljanju učne snovi doma, pred testi oziroma zato, da preverimo, koliko dobro znamo, tudi kadar imamo kakšne učne težave, da si pomagamo z vajami iz te zbirke. V letošnjem letu dodajamo za matematiko zbirko nalog za utrjevanje osnov v 8. razredu. Ta zbirka je predvsem namenjena otrokom, ki imajo majčkeno več učnih težav. In zato, ker je zastavljena zelo postopno, kar pomeni, da korak za korakom razčistijo osnove in potem napredujejo naprej do snovi, ki jo pa pravzaprav po učnem načrtu morajo v 8. razredu vseeno obvladati. Druga zbirka je pa za angleščino, ta je za 3. razred. Pred leti smo izdali vaje za izgovarjavo in pisavo za 2. razred, zdaj nadaljujemo s 3. razredom. Ta zbirka obravnava učenje jezika po fonični metodi, kar se meni zdi, da je pravzaprav najbolj naravna metoda, kako se lahko tujega jezika v tem zgodnjem obdobju naučimo. Najprej obravnava zvočni zapis besed v povezavi s pisanjem. Se pravi, določena črka ali pa sklop črk v angleščini pomeni določen glas ali pa izgovarjavo. In ko učenci to usvojijo s pomočjo različnih vaj, poslušanja posnetkov, pesmic in zgodbic, zelo hitro in to z lahkoto, popolnoma naravno preidejo tudi na zapis. In to je tisto, kar je največkrat prav težava pri mladih, da imajo težave s pravilnim zapisom, tukaj je pa ta prehod izrazito lahek, ravno zaradi te metode, fonične metode, ki poudarja način glaskovanja preko in spoznavanja hkrati zapisa.
Obe zbirki izideta v maju oziroma angleščina bolj v juniju, ne. Zdaj pa, če gremo še naprej, konec poletja nas pa čakajo še 3 zelo luštni, zelo zanimivi, izidi. Kartonka s slikopisi, v kateri bodo otroci spoznali 11 različnih živali iz različnih koncev sveta, in sicer šimpanza, nilskega krokodila, povodnega konja, afriškega slona, nosoroga, žirafo, zebro, noja, severnega medveda in cesarskega pingvina. Vsa besedila v knjigi so napisana, tako, da so dovolj preprosta, da jih lahko berejo že kakšni tudi že pred vstopom v šolo, seveda pa tudi tisti, ki so, ravnokar začeli, se pravi prvošolčki. Preko zgodbic bodo spoznali, lastnosti teh živali, kakšno prehrano imajo, v katerih okoljih živijo, kako skrbijo za mladiče, kakšne nevarnosti pretijo na njih. Vsaka zgodbica se pa zaključi še s kratkim, didaktičnim besedilcem, to besedilo pa bralca nagovarja k razumevanju te zgodbe, ga vpraša po kakšni informaciji, ki so jo spoznali, jih, usmeri na kakšno ilustracijo znotraj slikopisa in v bistvu ta didaktični element nekako pomaga, da si čim več otroci zapomnijo oziroma da nekako tudi razmišljajo o tem, kaj so prebrali, in jih spodbuja seveda k nadaljnjemu raziskovanju. Ta knjiga je en lep primer, kjer se poveže tudi to, branje z razumevanjem in spoznavanjem naravoslovnih vsebin. Potem, v avgustu se zelo veselimo tudi mladinskega priročnika Kratka zgodovina Slovenije. To je ena taka krasna knjiga, zdaj jo spremljam, kako nastaja. Jaz bi rekla, da če bi si kadarkoli želela dobro poznati zgodovino lastne države, bi si želela ravno tako knjigo prebrati. Avtor je Simon Purgar, in sicer njega, marsikdo, osnovnošolci ga poznajo prav iz, časa časa učenja na daljavo, iz koronskega obdobja. On je učitelj zgodovine in je v tem obdobju posnel zelo veliko posnetkov izobraževalnih, ki jih je objavljal na svojem Youtube kanalu. In ti posnetki so bili narejeni tako, da so bili zabavni, način, kako je podajal, razlagal snov, vživel se je v like zgodovinske in je s tem v resnici res otroke pritegnil, da so lahko tisti čas na ekranih zdržali in da so te vsebine, ki bi drugače, če bi bile samo v obliki neke dolge razlage, izzvenele lahko v zrak, tako so pa v bistvu z zanimanjem spremljali njegovo razlago in učenje in se učili od doma. Zdaj v tej knjigi, Simon obravnava celotno, zgodovino Slovenije od prazgodovine, se pravi od časov Neandertalčeve piščali pa vse do dogajanja v samostojni Sloveniji. Razdeljena je na 25, sklopov, se pravi v 25 poglavjih je ta obravnava in, upošteva pravzaprav tudi vsebinsko delitev, ki izhaja iz naših učnih načrtov za, osnovno šolo. Nagovarja pa tako, ta vsebina nagovarja tako osnovnošolce kot tudi srednješolce pa vse, ki jih na splošno ta tematika zanima. Razlaga je napisana zelo živahno, se pravi, niso tukaj dolgi sklopi razlage, krajši, odstavki, ki so prekinjeni tudi, z raznimi dialogi, vmes se junaki iz posameznega, obdobja med seboj pogovarjajo oziroma sem pa tja tudi kakšen lik nagovori bralca in mu s tem tudi kaj sporoči. Vse skupaj pa spremljajo res krasne izvirne ilustracije Gorazda Vahna, ki še posebej, v bistvu s svojim pristopom, kako riše, želi čim bolj na zanimiv način prikazati posamezno zgodovinsko obdobje. In verjamem, da bo ta knjiga v bralcih zbudila zanimanje, za spoznavanje zgodovine Slovenije in da bodo tudi, zelo veliko od te knjige, dobili in odnesli. Zdaj pa zaključimo še, z eno krasno knjigico, tukaj je pa nadaljevanje zelo dobro sprejete slikanice, s poezijo v obliki repov. Avgusta prihajajo repki 2, v katerih sta zopet moči združila doktor Igor Saksida in znan slovenski reper Trkaj. V tej knjigici je izbor, slovenske otroške poezije po izboru doktorja Igorja Sakside in, te pesmice dopolnjujejo pa še iskrivi repi reperja Trkaja.
Vsaka pesem je tudi opremljena z didaktičnim besedilom, ki mlade bralce vabi k raziskovanju, opazovanju, ilustraciji, izražanju tudi čustev, pa nadaljnjemu pa ustvarjanju, kjer recimo sami lahko napišejo kakšen rap ali pa kakšno pesem. Vse pesmi spremljajo čudovite ilustracije Mateja Dečeka, tako da mislim, da bo ta knjiga s celotno vsebino lahko mlade bralce pritegnila v svet nekega zvočno-besedilnega raziskovanja, pravzaprav na neko pravo avanturo, kot obljubljata avtorja, v čarobno deželo repkarijo. Vse pesmice v knjigi bodo seveda pospremljene tudi z zvočnimi posnetki, do katerih bodo lahko dostopali prek QR-kode, bodo pa ti posnetki objavljeni tudi na naših spletnih portalih, na portalu e-šola.mk. Tako, jaz bi pa zdaj zaključila. Vidim, da vmes bilo kar nekaj vprašanj tudi v chatu, tako da bomo sproti tudi poskušali odgovoriti. Hvala lepa. Prav, potem pa lahko nadaljujemo kar s splošnim programom, torej lep pozdrav tudi z uredništva Leposlovja, splošnega uredništva. Zdaj prebrala sem v nekih uvodnih klepetih že pred današnjim webinarjem, da je to nekaj, kar pogrešate, se pravi informacije o tem, kaj novega izhaja na Mladinski knjigi. Tako da smo se odločili, da hkrati, ko vam predstavljamo ta šolski program, vseeno zajamemo nekaj, vsaj en košček izvirne produkcije zlasti. Bi pa zagotovo tukaj rada najprej z vami podelila eno tako izkušnjo. Vsi smo brali v medijih, da se je Slovenija predstavila na knjižnem sejmu v Bologni. In razlog za to, da prav danes začenjam predstavitev novosti, ki so že izšle v letošnjem letu z izvirnimi slikanicami, je tudi v tem dejstvu, da se je Slovenija v Bologni predstavila z res izvrstno ilustracijo. In lahko rečem, da kdorkoli, morda tudi kdo od vas je bil v Bologni, da smo imeli res kar veliko razlogov za to, da smo bili upravičeno ponosni na ilustracije in na produkcijo slovenskih ilustratorjev. Lahko rečem, da je ta paviljon, ki je imel en tak slogan v angleščini sicer And then what happens, kaj se zgodi potem, je nekaj, kar je res naredilo vtis na obiskovalce. In ker je koncept razstave izhajal iz koncepta renesančnih knjižnic, je bilo to potiskano nebo z izvirnimi slovenskimi ilustracijami res prečudovito. No, in nekaj tega ilustrativnega dela je seveda zajetega v produkciji otroškega leposlovja Mladinske knjige. In lahko rečem, da praktično vsi ilustratorji, ki so v naši hiši, pa seveda tudi v drugih založbah, in so bili predstavljeni v Bologni, so tudi v naših knjižnih novostih. In če gremo kar po vrsti, Mali kakadu, najprej izvirna slikanica. Malega kakaduja poznamo, to je taka zimzelena klasika Svetlane Makarovič. No, in ta slikanica je izšla na novo z dvema pomembnima novostma, in sicer ilustracijami Polone Lovšin, ki so res, lahko rečem, čudovite. Ko smo se na novinarski konferenci pogovarjali o tem in sta bili prisotni obe, Svetlana Makarovič in Polona Lovšin, je Polona
še vedno sramežljivo pripovedovala, kako se je res bala ali bo znala Kakaduja upodobiti na način, ki bo všeč tudi Svetlani Makarovič. Saj veste, Svetlana Makarovič je precej neposredna pri svojih mnenjih, tako da je bil to en tak zanimiv ilustratorsko-avtorski tandem in slikanica je res čudovita. In to, kar je druga novost te slikanice, je seveda, da so dodane uglasbitve. Te so dodane na QR kodi, tehnologija se je zdaj res spremenila, vemo, da nihče skorajda od nas nima več vsaj ne najnovejšega CD predvajalnika, tako da se s telefonom pač poskenira QR koda. In gre za te klasične uglasbitve iz leta 1987, ko je bila posneta kaseta, in vemo, da kasneje je bil tudi otroški kabare v režiji Slavka Hrena, tako da to je neka, bomo rekli, stara klasika v res novi likovni podobi. Potem druga slikanica je prav tako slikanica ene najbolj uveljavljenih avtoric otroškega leposlovja, Anje Štefan. Tudi Miši Ženin zaživi v res lepih ilustracijah Ane Zavadlav. Lahko rečem, da Ana Zavadlav, ki je bila prav tako posebej izpostavljena na Bolonjskem knjižnem sejmu, je v svetovni javnosti postala posebej odmevna, predvsem tudi zaradi ilustracij Calvinovih pravljic. No, ampak tudi tukaj v tej slikanici Miši Ženin je pokazala vso raznovrstnost svoje ilustracije. Recimo vidimo na naslovnici ta nekoliko grozeč rep mačka, ki že malce napoveduje, namreč zgodba zelo na nek način tudi simbolično govori o 3 čednih mladih miškah, ki iščejo najboljšega ženina in ga seveda ugledajo v močnem črnem mačku, ampak to, kar se izkaže, je seveda, da prvo pa tudi drugo miško ta obetajoči ženin z veseljem poje, in tretja vendarle spozna, da mogoče ta zunanja podoba najboljšega močnega ženina le ne bi bila prava izbira. In na koncu izbere seveda nekaj povsem nekaj ženina, ki ima druge kvalitete, kot pa so vidne navzven. Simbolična zgodba v res lepih ilustracijah. Mogoče se z miškami malce spomnimo ilustrativno tudi na Miškolina, ampak tudi zgodba je tisto, kar se vemo, ta zvočnost Aninega jezika je nekaj, kar vedno znova prepriča. Potem tretja knjiga je knjiga Gaje Kos. Ta klasična slikanica je nekoliko obsežnejša, z več zgodbami. Izšla je v zbirki Deteljica in sicer zajema zgodbe, ki so kar nekaj let izhajale v reviji Ciciban od leta 2017 naprej. In to, kar je značilnost te knjige, je seveda Gaja Kos, ki vemo, da je ena najboljših poznavalk mladinske književnosti, sicer tudi urednica. Je napisala res prepričljive zgodbice, ilustrirali so jih pa različni ilustratorji, od Marte Bartol, Suzi Bricelj, Zvonka Čoha, ki je taka, zdaj že lahko rečemo starosta, tudi naša likovna urednica Tanja Komadina, Ana Košir, Marjan Manček, skratka tak lok generacij, vsega skupaj več kot 10 ilustratorjev, kjer spet lahko vidimo ta bogat nabor ilustracij. Tukaj mogoče vseeno poudarim, kako pomembna je res tudi ta estetska vzgoja
pri vstopanju v svet književnosti. Ne gre samo za besedilni del, ampak je seveda ta slikaniški del nekaj, kar na Mladinski knjigi tudi seveda s pomočjo likovne urednice in ilustratorke Tanje Komadina res skušamo zelo premišljeno gojiti tudi pri izboru avtorjev in ilustratorjev. Najprej v obeh revijah, Ciciban in Cicido, ki sta zagotovo nekaj, kar daje ta prvi začetni korak vsakemu mlademu bralcu in je res pomembno, da te dve reviji imamo, čeprav saj veste, danes starši se zelo težko odločajo za to, da se naročajo na revije, ampak je to nekaj, kar lahko rečemo, da je laboratorij tako dobrih besedil, kot tudi dobrih ilustracij, nekaj, kar v resnici poganja to otroško produkcijo, otroškega leposlovja na obeh plateh, in z besedili in z ilustracijami. No, in če gremo potem kar naprej, no, naslednja slikanica pa je, tukaj sem naredila edini prekršek, je, da to ni izvirna slikanica Svetlane Junakovič, z naslovom Očka v pižami. Ta knjiga je prav zdaj na poti iz tiskarne, zato jo posebej tudi napovedujem. In sicer se mi zdi pa zanimiva prvič zaradi ilustratorja in avtorja. Svetlana Junakovič je sicer akademski hrvaški slikar. Pri nas je, če se spominjate, pred 2 letoma opremil z ilustracijami knjigo izbranke Toneta Pavčka, kjer lahko rečem, imam v spominu prav z te tiskovne konference, kako res zanimivo je znal zajeti duha samega pesnika, ker je na primer Saša Pavček potem povedala, da roka, ki jo je narisal v tej pesniški zbirki, je tako presenetljivo podobna potezam roke, kakršno je Tone Pavček dejansko imel, pa ga Svetlana Junakovič osebno ni poznal. Skratka, en tak res zanimiv umetniški navdih. No, in ta Očka v pižami je res tudi izjemna po tej slikarski plati. Druga stvar, zaradi katere sem jo pa res izbrala v vsej tej množični produkciji, je pa tema. Očka v pižami namreč govori o tej naši prezaposlenosti, namreč prezaposleni oče, ki ga nikoli ni doma, kar naenkrat nekega dne ostane cel dan v pižami. In takšen ostaja vse dni, dokler se nekaj ne zgodi in družina spet začne dihati drugače. Skratka, je neka taka res zgodba o temi sodobnega časa in predvsem o moči ljubezni v družini. Zato se mi zdi, da je to tema, ki zagotovo nagovarja mnogo slovenskih družin. Potem naslednja slikanica o fantu, ki je iskal muco. Slavka Pregla seveda vsi poznamo, in to je tretja njegova slikanica. Govori pač o fantu Tarasu, neka prikupna zgodba o tem, ko iščejo muco in potem se še tisti, ki iščejo muco, izgubijo in iščejo tudi njih. Skratka, le kdo bo našel to muco. To, kar je tukaj spet zanimivo, je tudi ta tandem ilustratorsko-avtorski, res estetske ilustracije Anke Kočevar. Potem pa tretja slikanica, ki je pa v resnici pravkar prišla tudi iz tiskarne, jo pa malce temo poznamo, kajti gre za lik Meda in Pujsija, zgodbe, ki izhajajo v reviji Cicido, in za katero je značilno, da se ob slikanici
S temi zgodbami dogaja marsikaj. In sicer nastala je že lutkovna predstava in zelo zanimivo je bilo spremljati, kako te lutke nastajajo, kakšna sta Medo in Pujsi in kako res se prelevita iz neke ilustracije Igorja Šinkovca potem v fizično živo obliko. Zgodbice so pač zgodbe, ki zadevajo res te vsakdanje situacije, zadrege, s katerimi se srečujejo otroci, od tega, da jih učijo, da največji pogum je lahko tudi v tem, da ne želimo biti pogumni, kadar to ni dobro za nas. No, in to, kar je značilno za te pravljice, je tudi, da so zaživele v animaciji. Te animirane pravljice so pa objavljene na naši digitalni platformi. Jaz ne vem, če poznate to aplikacijo, Mladinska knjiga plus. To je aplikacija za telefon, na kateri so na voljo e-knjige, zvočnice, animirane pravljice. In če še nimate, vas res vabim, da si jo naložite, je na voljo tudi testni dostop, ampak za vas, ki ste tako v stiku s tekočo knjižno produkcijo, je to zagotovo že poznate. Mogoče si vseeno zdajle pogledamo tole animacijo. Simona, te lahko prosim? Fino, hvala. Medo in Pujsi. Pogum. Medo in Pujsi sta bila na igrišču. Mimo sta pridrobencljala Ježa, Igor in Boris. Bi se igrali skupaj? Je vprašal Igor. Lahko, je prikimal Medo. Kaj pa? Skačimo s klopi, je predlagal Boris. To je nevarno, je rekel Medo. Zabavno je, sta pisknila Ježa. Pujsi je bil navdušen. Tako je stekel h klopi in zlezel nanjo. Stopil je na rob in pogledal navzdol. V trenutku mu je postalo žal, da se je povzpel tako visoko. Skoči, skoči, sta kričala Ježa. Če si ne upaš, ti ni treba, se je oglasil Medo. Saj sva vedela, da si reva, sta se hihitala Ježa. Nisem reva, je zaklical Pujsi. Požrl je slino, zaprl oči in skočil. Potem pa joj, au, boli! Medo je bil takoj pri njem. Ne izgleda dobro, je zabrundal. Midva nisva kriva, sta Ježa prestrašeno odhitela stran. Medo je odnesel Pujsija domov in ga položil na posteljo. Ne vem, če je bil to, kar si naredil, pogum. Skočil si s klopi in si poškodoval parkelj. Če ne bi skočil, bi me Ježa zbadala, da sem reva, je zavzdihnil Pujsi. Včasih je največji pogum, da ne narediš tistega, kar pričakujejo drugi, ampak poslušaš sebe. Se je Medo popraskal za uhljem. Ja, hvala, Simona. Tudi ta tandem, Sebastijan Pregelj in Igor Šinkovec, no, je en tak tandem, ki zelo lepo deluje. Igor je bil tudi eden od izpostavljenih ilustratorjev v Bologni in to so tudi zgodbe, na katere se otroci zelo dobro odzivajo v obeh revijah, v reviji Cicido konkretno, no. No, in če se zdaj premaknemo nekoliko naprej k starejšim bralcem. Ena taka res lepa zgodba. Moj dedek je bil Češnjevo drevo, nekateri morda poznate, ker smo si lahko ogledali lutkovno predstavo leta 2021, znane italijanske avtorice, ki je izšla v prevodu Veronike Simoniti. In to, kar je značilno za to knjigo, je, da je ta knjiga v slovenščini lepša kot v italijanščini.
Namreč ilustracije je narisal Damjan Stepančič in lahko rečem, da so morda nekoliko celo ne povsem značilne zanj, no, ampak se da slog prepoznati. In ta zgodba je pa lahko sama moram priznati, da je v tej mladinski produkciji to ena najlepših zgodb, ker sem jih prebrala zdaj v zadnjih mesecih, no. Tudi seveda, ker je zelo tankočutno prevedena. Je pa to zgodba o odraščanju, otroški iskrenosti. Namreč Toni, glavni junak, otrok, pripoveduje zgodbo in govori o tej svoji navezanosti v življenju sicer v mestu, ampak tudi navezanosti na dedka, ki živi na podeželju. In to, kar je značilnost te zgodbe, je morda prav ta neposredna iskrenost, ki se kaže v tem, kako lepo je predstavljeno tudi nek drugačen način življenja v mestu in na podeželju, kako pomemben je ta stik z naravo in to recimo, kar je zelo nenavadno ali pa Toniju kot otroku seveda zelo blizu, je, da ima njegov dedek dve gozki, Filomeno in Otona, za kateri res lepo skrbi. In da ima češnjevo drevo, ki ima prav neko posebno simboliko. In ko seveda Toni odrašča, zelo neposredno pripoveduje tudi o sporih, ki jih imata oče in mama, ki se potem skorajda ločita. Tudi o tem, kako ga v šoli ne sprejemajo. Govori tudi o tem, recimo, kaj se zgodi, ampak da ne bom zdaj vam odvzela vsega veselja, no, kako pomembna mu je ta češnja, ko se z njo nekaj začne dogajati. Hkrati pa zajame tudi ta del kulturnega konteksta, ki ga poznamo tudi pri nas v Sloveniji, recimo govori o tem, kako je mama ob pustu, mama, ki sicer živi v mestu, prihaja pa iz podeželja, pa se potem v neki življenjski eksistencialni stiski spet vrne na podeželje in kako uživa, ko z dedkom v času pusta crejo krofe. Skratka, ta del, ki znova opozarja na to, kako pomembno je, da ostajamo povezani z naravo, predvsem pa seveda, da ostajamo povezani drug z drugim. Skratka, res lepa zgodba za otroke, bi rekla, drugega triletja, morda tam od 5. razreda naprej. Ne vem, če bi jo lahko vzporejali z bratoma Levjesrčnima, ampak zelo pretresljiva zgodba, ki zelo lepo zajame tudi ta trenutek sodobnega časa. In če gremo lahko kar naprej, potem Simona, potem pa še ena domača zgodba, tudi zdaj kar uveljavljene avtorice slovenske, Maše Ugrizek, tudi z izvrstnimi ilustracijami Eve Mlinar, ki govori prav tako, je to za bralce, bi rekla, nekje od 5. razreda naprej, že kar bralce zmožne daljše kognitivne potrpežljivosti. Govori pa o tem res, kako ta punčka naveže stik z gospodično Cecilijo, gospo, ki živi sama in nenadoma ostane brez vsega, ko izgubi službo na Centru za socialno delo, s seboj vzame le svoj zvezek in košato monsterov. In Vanja, ki živi zelo nenavadno življenje, gre z njo, ji pomaga in stke se prijateljstvo, v katerem se odpre nek drug pogled tudi za Vanjo, kako je mogoče živeti. Zdaj, tukaj mogoče bi izpostavila še to, da je Maša Ugrizek je pred časom izdala tudi zgodbo Gospa s klobukom in po njej mislim, da se že ali pa se bo zdaj vsak čas začela predvajati tudi radijska igra na Radiu Slovenija.
In potem še nagrada Modra ptica 2024 za najboljši izvirni roman. Ta knjiga izide v petek, se pravi čez 2 dneva. Modra ptica je nagrada, v resnici najvišja knjižna nagrada za izvirni tekst, ki jo podeljuje Mladinska knjiga, in sicer izmenično, enkrat za roman za odrasle, potem pa za mladinsko leposlovje. Letos smo dobili nekaj res izvrstnih rokopisov, med vsemi pa je bil izbran Andrej E. Skupič, mogoče ste to novico, upam, da ste jo zasledili tudi v medijih. No, in ta knjiga je zdaj po uredniškem delu pa res tik pred izidom. Naslov je Lahko bi umrl na tem kavču z mano. In je uvrščen v zbirko Odisej, ki letošnje leto praznuje 50 let in v zvezi s tem se bo še marsikaj slišalo tudi po šolah. No, to, kar je značilnost te zgodbe, je, da glavne protagoniste, bralci, bom rekla, že poznamo. Nekdanji trio Golaznikus, ki pa se zdaj znajde v 9. razredu, tako da to je zagotovo lahko knjiga za domače branje, za bralno značko. Pri čemer si predstavljate, ste v stiku vsak dan z devetošolci, ki se soočajo v tem najstniškem času s tem, da odkrivajo, kdo sploh so. Tukaj recimo Jan je v tem, da išče svojo identiteto, Julija, ki je izbegana zaradi ločitve staršev, Tomaž, ki se sooča s svojo boleznijo, in potem ti medvrstniški odnosi, tudi nasilje, verbalno nasilje. In to kratko obdobje do konca šolskega leta se zgodbe vseh teh 3 junakov zelo močno spremenijo, so še kar dramatične, bi rekla, ampak lepo prikažejo to, kako kompleksno je odraščanje in s kakšnimi konteksti, težavami, ki jih seveda prinašajo od doma, se ti otroci soočajo. Je pa to, kar je značilno za Skupiča, seveda ta res duhovitost, neposrednost. On sam je na tiskovni konferenci za Modro ptico povedal, da se največ uči od svojih otrok, vsaj v tem, da res zajame duha, način razmišljanja teh najstnikov, no. In sam je povedal, da je dal brat te stvari in da mu je sin rekel, ja, to pa se res tako dogaja. Tako da res berljivo, iskrivo, prepričljivo delo, zelo dobro napisano. Zagotovo zaslužen za Modro ptico in jaz sem prepričana, da bo knjiga res zaživela. Najmanj tako, kot je, če se spomnimo, knjiga, roman Vinka Möderndoorferja, kot v filmu recimo, ali pa še nekaj drugih romanov, ki so bili tudi nagrajeni z Modro ptico in so postali nekakšen kanon mladinske književnosti. Tako da te zgodbe se res veselim, da bo prišla med slovenske mlade bralce. No, knjiga Dite Zipfel je pa izšla sicer lani, ampak sem jo tukaj zdaj vseeno vključila, tudi avtoričino sliko. Zakaj? Zato, ker avtorica danes zvečer prihaja v Slovenijo, jutri in v petek bo v Sloveniji, v organizaciji skupaj s Pionirskim domom pripravljamo pogovor z njo. Verjamem, da to knjigo že poznate, tako da verjetno ni smiselno, da predstavljam kaj in zakaj, ampak seveda pomena je pa tudi ta tema, ki jo avtorica odpira, tema drugačnosti, tema osamljenosti, ki je v teh pač prav za te najstniške bralce zelo pomembna, ta občutek, želja nekomu pripadati. Je pa sicer tudi tukaj, moram reči, da so res izvrstne ilustracije islandske umetnice, ki knjigi dajo še en tak poseben čar.
No, seveda bi lahko nadaljevala še z novostmi, ki so že izšle še kar nekaj časa, ampak nekje pač je treba tudi zaključiti. Mogoče to, na kar bi vas še opozorila, pa nismo vključili na PowerPoint, je zagotovo knjiga Prigode kapitana Gatnika, zdaj vam jo pokažem, in sicer o 25-letnici kapitana Gatnika je kapitan Gatnik izšel v barvah in to, kar je posebno, je, da je Dave Pilkey vključil tudi pasjega moža v to posebno izdajo. In še ena stvar, pri Ani Štefan sem pa pozabila dodati, da imajo Drobtine iz Mišje doline tudi CD, se pravi uglasbitev, in nova knjiga bo že imela te uglasbitve na QR kodi. No, ampak novosti bo še kar nekaj, mi vas bomo o tem obveščali. Zdaj, seveda, poti do tega, da se seznanjate z novostmi, je veliko. Zagotovo pa smo vam na voljo celotno uredništvo, tudi pogovarjali smo se, da želimo krepiti ta stik z vami. Tako da seveda prosto tudi napišite, kaj predlagate, vam bomo na to odgovorili. No, ampak ena od poti do informacij o tem, kaj na novo izhaja, je pa tudi naš novi avtorski portal. Zdaj, avtorski portal, zakaj ga tukaj posebej izpostavljam, posebej poudarjam, zato ker imate na njem ne samo podatke o dogodkih z avtorji, o njihovih novih knjigah, ampak imate tudi podatke o avtorjih. Se pravi, zelo ažurirane življenjepise, dodali bomo tudi podatke o učbeniških avtorjih, sicer tukaj zaenkrat imamo življenjepise o avtorjih za splošno založništvo, torej za leposlovje in priročnike. In mogoče zagotovo vam to tudi koristi, tudi podatke o nagradah, to je nekaj, kar je tako, bom rekla, kar zanesljiv vir, ker namreč, ko avtorji prihajajo na založbo, smo zdaj dogovorjeni, da je to nekaj, za kar najprej poskrbimo, da so ti podatki res ažurirani. Sicer pa je ta portal namenjen tudi temu, da lahko spoznate urednike, lahko tudi oddate rokopis, skratka ena taka podpora celotnemu založniškemu procesu. Mogoče zdaj še, kaj napovedujemo. Tudi med napovedmi seveda je bilo težko izbrati, kaj posebej izpostaviti, ampak to, kar se mi zdi pomembno, je zagotovo 50 let zbirke Odisej. Tukaj načrtujemo precej dogodkov, zagotovo vas bomo tudi vključili. Nekaj recimo, še to se mi zdi pomembno, nekaj novosti, ki so. Zdaj zapisala sem Deso Muk, Njena Pavlina, ki bo znova izšla z velikimi tiskanimi črkami. Mimogrede tudi slikanica Slavka Pregla ima velike tiskane črke, to je mogoče nekaj, no, za kar vas tudi sprašujejo, čeprav je, saj vemo, pot opismenjevanja lahko zelo različna. No, posebej bi mogoče opozorila ob tem trendu ali pa navdušenju nad fantazijsko književnostjo. Vas posebej opozarjam na fantazijski izvirni roman Davorke Štefanec, Edina, ki je pač nadaljevanje njenega prvega romana, in sem prepričana, da ima tudi v vaših knjižnicah precej bralcev. Potem pa še ena zanimiva knjiga, zbirka tako imenovanih balkanskih pravljic Špele Frljic, Dekle obljubljeno soncu. Tudi to pričakujemo konec maja in sem prepričana, da bo ena taka krasna zbirka pravljic. Potem pa to, kar nas čaka še letos, jaz upam, da nam bo uspelo, namreč 25 let je, odkar imamo Harryja Potterja v slovenskem prevodu. In tak poseben, zdaj tisti, ki ste ljubitelji, zbiratelji Harryja Potterja, veste, da je ta skupnost
ljubiteljev Harryja Potterja kar velika. Obstajajo prav posebne nacionalne izdaje Harryja Potterja, ki so seveda zelo skrbno pregledane strani literarnih agentov, ki zastopajo Rowlingovo. No, in mi smo se dogovorili, da bi izdali prav slovensko različico z ilustracijami naslovnice Hane Stupica. Zdaj, Hana Stupica je tudi ena taka, poznamo njeno zgodovino, je pa to mlada ilustratorka, ki navdušuje, tudi v Bologni je bila z nami, in je tudi sama res izrazita ljubiteljica Harryja Potterja, se odziva na vprašanja, na kvize o Harryju Potterju. Skratka, je nekaj, kar tudi sama zelo živi in je bila povsem navdušena in prevzeta nad idejo, da bi lahko zasnovala naslovnice za slovensko izdajo Harryja Potterja. Potem pa letos morda opozorim še na eno večjo knjigo, antologijo Živalske pravljice. Živalske pravljice bo pripravila Anja Štefan. To, kar je posebno, pa je, da bodo izšle z ilustracijami Jelke Reichman. Jelka tudi praznuje 85 let, tako da bo tudi to nek poklon avtorici. In potem je ostala samo še zadnja stvar, veličastnih 30. To pa je tako imenovana ilustratorska mapa, tak malo večji, tudi dražji projekt, kjer pa se znova poklanjamo slovenskim ilustratorjem. Gre za 30 reprodukcij, ilustracij, 30 različnih, tudi generacijsko, vendar najbolj uveljavljenih slovenskih ilustratorjev. Toliko en tak, bom rekla, utrinek novosti knjižnega programa, učbeniškega pa tudi splošnega. In kot rečeno, veseli bomo tudi vaših komentarjev, vprašanj, povratnih informacij. Saj videla sem, da se jih je kar nekaj nabralo, no, in vam bomo nanje tudi odgovorili. Jaz vam želim eno res prijetno delo v knjižnici. Upam, da ta zaključek šolskega leta z učbeniškimi skladi in vsem, kar vas čaka, ne bo preveč naporen. Lep pozdrav in veliko užitka tudi vam osebno ob branju dobrih knjig.